Pozdravljeni, ime mi je Nino in sem tretji razred Robente pri učitelju Matjažu Kavčiču. Danes vam bom na kratko predstavil svoj inštrument. Trobenta ima ustnik, tri tipke, odmevnik in cevi. Ton dobimo z zrakom in z vibracijo ustnic. Ton trobente mi je zelo všeč, lahko vam pokažem. Lahko igramo glasno in tudi zelo tiho. Na trobento igram zelo rad in ni težko, saj mi učitelj Matija vse razloži in pokaže tako, da razumem. Na urah je vedno zabavno. Poveš kaj po svoje, če želiš. Zdaj vam bom pa zaigral pesmico, ko si srečen. Lep pozdrav! Thank you.